truth so very much clearer. Who got the hooch, baby? Who got the only sweetest thing in the world? Who got the love? Who got the freshie, freshie? Who got the only sweetest thing in the world? Prihajamo iz televizije Golica in me zanima, včasih ste bili član Bad Boys Company, zdaj me pa zanima, s čim se ukvarjate danes. Nijem, co je to? Luka Zupan, član nekdanje Bad Boys Company. Luka, Luka, s čim se zdaj vi ukvarjate, ko niste več tako slavni? Ja, tak, se veš, po mestu, godinu. Nič ne delate, kaj, kar tak malo ja. Se preganjate, sem pa tja. Turk je predsednik. Ja, se veš. Pa imate kaj denarja tako, ali mislim, se preživljate iz dneva v dan? Maš kak evro. Imam kak evro. Mislim, jaz vas sprašujem tule, če imate kaj denarja, ne? Ja, vse se najde, veš. Greš en krok po mestu, ker? Mislim, ko vidim, da za cigarete pa to imate, ne? Ali kam imate tole v roki? To je, to pa... Pošli. Kaj ste zdaj tako skrivnostni? Ko ste bili slavni, ste bili ful taki, ne vem, živahni pa to. Kaj, kdo je rekel? Kaj, ko sem bil, vse so še vedno. Jaz grem po ulici, vprašam, veš, da sem nispe, to tako je vejo. A res? Ja, to veš, da sem nis. Veš, da sem nis. Veš, da sem nis. To ne veš. No, ta ni Slovenija. Kva se zdaj tako, kva vidite, pa. Veš, to, kdo vas je sploh v moje bajto spustil, veš? Ni, s čim se kje vi ukvarjate zdaj, ko niste več tako slavni kot prej? Pa veš, tam neke odrasle filme snimamo, pa take fore. Aha, ženska, se pravi... Ženska, pa pes, pa tako. Porno filmi pa to. I actually have a girlfriend and I was just... Pa prinese to kaj denarja? Denarja je dost. Denarja je dost. Preveč. Zakaj ste pa tako živčen? Živčni? Kdo je živčen? Oh, kaka baba! Alo, alo! Kaj bi snimala parnič? Bi? Ha? Bi? Tule, ajde gremo, drugi pavčas! Raben bočnega. Te praš rudeno, če špila. Dobre, no, ajde. Gremo! Kak je nesposobno, pa nema. Zakaj se iz tebe kupo? Kaj tebi ni jasno? Gremo! Kako se špila? Laufi! Veš ti špila! Laufi! Kaj se ti dari tu? Laufi! Pa veš špila, pizda, neš ti me tule, nekaj. V redu, ja. Ajde, grej se, menjava, gremo. Grej se, ga boš menjala. Peš nazaj, ne griši, dokaj te ne dobro spriča. Happy with her.